Med potencialne poklice prihodnosti lahko med drugim štejemo menedžerja za srečo, dispečerja dronov in socialnega gerontologa. Zagotovo so to poklici, ki bodo počasi prišli tudi na naš trg dela, v tujini te nekatere zadeve že poznajo. Dejstvo je, da verjetno po takšnih ljudeh, ki bo jih želeli zaposliti v podjetjih, ne bomo ravno imeli objav na Zavodu za zaposlovanje. Predvidevam pa, da se bodo ti poklici ali pa takšne kader iskalo preko socialnih omrežij. Namreč to niso tipični poklici, ki jih lahko pridobimo z izobraževanjem, ampak so bolj poklici, ki jih lahko pridobimo z nekim znanjem, z nekim vedenjem, z nekim razvojem. Na Zavodu za zaposlovanje se ne ukvarjajo z morebitnimi poklici prihodnosti, ampak predvsem s področji prihodnosti. Iz tega vidika zagotovo vemo, da IT tehnologija je tista, ki nas vleče. Se pravi, tukaj na tem področju je takšna ekspanzija, da danes si že zamudil, ker že je jutri nekaj novega. Ne? Tako da to področje je tisto, ki je prvo. Zagotovo je naslednjo področje, področje zdravstva. Predvsem glede na to, da se populacija zemeljskega prebivalstva stara, v Sloveniji je to še bolj izrazito, kot v nekaterih drugih državah. Potem zagotovo so področja zelenih delovnih mest, ki so tista, ki verjetno bomo doživeli kar neko ekspanzijo. Skrb za naše okolje je v zadnjih letih kar se povečala. Prav zato je karierni sejem, ki se prav danes odvija v prostorih Univerze v Mariboru, ključnega pomena. Delodajalci pričakujejo to, da si se ti na fakulteti naučil logično razmišljati, povezovati, analitično reagirati na nekatere zadeve in seveda pričakuje tudi timskega sogovornika. Danes pa družba nekako usmerja posameznike bolj v individualizem, premalo v družbeno aktivnost, družbeno odgovornost in timsko sodelovanje. In to je priložnost, torej, da mladi te stvari tudi spoznajo na takšnem dogodku in da te svoje kompetence, za katere opozarjamo, da je delodajalci potrebujejo, krepijo. Pri iskanju kadra za nekonvencionalne poklice oziroma poklice prihodnosti, kjer formalna izobrazba ni možna, morajo veliko mero inovativnosti pokazati tudi agencije kadrovskega svetovanja. Ponavadi je v takem primeru težko najti osebo, ki povsem ustreza vpisu delovnega mesta ali pa bi že opravljala to delo in moramo najti nekoga, ki ima podobna znanja, izkušnje, ki bi mu lahko koristile pri tem in bi lahko upravljala tako delo. In seveda moramo biti pri tem inovativni, poiskati ljudi in vedno bolj se poslužujemo tudi družbenih omrežij. Med poklice prihodnosti prav gotovo spada tudi intuitivno svetovanje, ki se ukvarja predvsem s tem, da v bistvu lahko vsak najde tisto globino, tiste svoje potenciale znotraj sebe, v sebi in to sam. Seveda na začetku morda potrebujemo kakšno pomoč nekoga, da nam je svetilnik na tisti naši poti, da nas podpira, da nas podbuja, da ni tistega, kot smo včasih kot otroci radi slišali, nesposoben si, nesposobna si, nisi vredna, iz tebe ne bo nič. Vse torej kaže, da bodo v prihodnosti zagotovo prednjačili poklici, za katere danes lahko rečemo, da ne zahtevajo formalne izobrazbe, ampak kompetence in empatijo. Kljub vsemu pa naše šolstvo sledi razvoju, saj v našem šolskem sistemu že mogoče zaznati programe na področju nanotehnologije, socialne gerontologije in program podatkovnega rudarja, ki spada med bolj iskane poklice prihodnosti.